brez partizanskega pevskega zbora, brez Pinkotov, brez otroškega pevskega zbora osnovne šole Koper. Pa vendarle smo, če že ne na glas, pa v mislih in srcih čutili besedilo naše himne. Žive naj vsi narodi, ki hrepeni dočaka dan, da kodr sonce hodi, prepir iz sveta bo pregnan. Da rojak, prost bo vsak, ne vrak, le sosed bo mejak. Lepo pozdravljene, spoštovane tovarišice in tovariši, interniranke in interniranci, politične zapornice in zaporniki, izgnanci, vsi, ki vam je bilo ukradeno otroštvo in mladost, dragi prijatelji, svojci. Srečanje ne bo zaznamovano le, kot smo sprva načrtovali, za obletnico 75 let zmage nad fašizmom in nacizmom, 75 let osvoboditve in prihoda iz taborišča domov, ampak žal tudi s koronavirusno situacijo. Gre za novo danost, ki nas še bolj nagovarja k solidarnosti, k tovarištvu, k sočutju in spoštovanju sočloveka. Za pozdravni nagovor prosim predsednika taboriščnega odbora Ravensbrück, tovariša Matjaža Špata. Prijazno pozdravljeni na tradicionalnem vseslovenskem srečanju, ki je edinstveno v našem slovenskem prostoru in tudi v naši zavesti. Spoštovane tovarišice, drage naše punce, vam je posvečena današnja proslava. Vedno znova nas opozarjate na vrednote, na katerih temelji naša svoboda in suverenost naše domovine in naroda. Naša srečanja so, drage tovarišice, taborišnice, nekaj čisto posebnega. To je priložnost za ganljiva snidenja prijateljic, ki ste v najhujših časih stkale močno mrežo iz žlahtnih niti človečnosti, naklonjenosti, solidarnosti, vere v pravičnost ter domoljubje. Preživele ste in ste v času rušenja človeških vrednot živ opomin za nas in predvsem za mladino, da lahko empatija do sočloveka, pokončna drža in močna slabo življenju premagajo nerazumljivo zlo, tudi najhujše zveri zločinsko popačenega človeškega uma v obliki fašizma in nacizma. Ponavljamo, nikoli več se ne sme ponoviti. Naj bo tako kot vsako leto današnji dan praznik življenja. Veselimo se skupaj z najbližjimi. Danes pozabimo na bolezen in skrbi. Spomnimo se umrlih prijateljic, ki so odšle v večnost, ker ostajajo v naših spominih. Bodite ponosne, saj ste naš navdih, ko se nas občasno loteva malodušje ob slabšanju pogojev v zdravstvu, ob nizkih penzijah in težavah v gospodarstvu. Žal, od nas so se v minulem letu spet poslovili nekateri tovariši in tudi drage tovarišice. Prosim, da se z minuto molka poklonimo vsem tovarišicam in tovarišem, ki so se od nas poslovili. Slava in hvala jim. V imenu taboriščnega odbora Ravensbrück in naših deklet vas prav vse prisrčno pozdravljam na tradicionalni 59. in krati 26. slovesnosti v samostojni Sloveniji. Zahvala za vso dosedanjo podporo velja predsedniku Republike Slovenije gospodu Borutu Pahorju, častnemu pokrovitelju današnje proslave, ki nam je na številnih dogodkih omogočil, da se naš ponosni spomin in opomin sliši v širšem slovenskem prostoru. Prijazna zahvala prvi dami Republike Slovenije, gospe Tanji Pečar, ki bo v imenu predsednika Republike Slovenije posredovala njegovo sporočilo.
Počaščeni smo, da Zveza združenj borcev za vrednote NOB Slovenije zastopa predsednik tovariš Marjan Križman. Dobrodošel. Prisrčno ponovno dobrodošla magistrica Tanja Fajon, evropska poslanka, današnja slavnostna govornica. Tanja, hvala. Ponovno dobrodošla in zahvala za vedno prijazno podporo in pomoč namenjamo gospe Nataši Kovač, generalni sekretarki v kabinetu predsednika. Taša, hvala. Dobrodošlica in zahvala za podporo županu občine Piran, gospodu Dženiju Zatkoviču. Hvala, gospod župan. Pozdravljen poslanec v Državnem zboru Republike Slovenije, magister Marko Koprivc. Prisrčno dobrodošlico in topel pozdrav namenjamo delegaciji koroških Slovencev. In sicer Milki Kokot, dolgočasni predsednici Zveze slovenskih žena. Milka, dobrodošla. Koletnik Mojci, podpredsednici Zveze koroških partizanov in podpredsednici Zveze slovenskih žena. Mojca in njena delegacija. Marici Pradeto, aktivni članici Zveze slovenskih žena in to res dolgoletni. Pozdravljena Tončka Senčar, predsednica Društva izgnancev Koper, Izola in Piran. Zahvala mestnemu in krajevnim odborom Zveze združenj borcev Ljubljana in neutrudni Mariji Sekolič. Marija, hvala. Zahvala vsem, ki nam pomagate pri ohranjanju spomina in opomina. Slovesnost letos poteka pod naslovom Obrazi Ravensbrücka. S podnaslovom Preživele smo, spominjamo se še. Prek kratkih portretov posameznih nekdanjih taboriščnic obujamo spomin na vzroke, zaradi katerih je bila odvzeta prostost, na trpljenje in razčlovečenje v taborišču in opominjamo, kako krhek je lahko mir v razmerah, v katerih živimo. To so zgodbe žensk z imenom in priimkom, ki so del svojega življenja preživele zgolj kot številke. Zgodbe o ljubezni do sočloveka, do rodne grude in jezika, ter vrednot generacije slovenskih taboriščnic in taboriščnikov. Danes je pomembno biti viden in slišan, vsebina pa ni pomembna. Pogreša se dialog, soočenje mnenj ter skupno razumevanje. Zato me še posebej veseli, da smo se ponovno srečali tudi v času epidemije, ko svet pestijo izredne zdravstvene razmere, ko smo soočeni z gospodarsko krizo. Ohraniti moramo solidarnost, humanost, potrpežljivost. Vsak mora prispevati svoj delež. Iz vaših zgodb, spoštovane tovarišice, se lahko učimo, kako človek ostaja človek tudi v najhujših življenjskih razmerah. Z udeležbo na slovesnosti ponovno dokazujemo, kako ponosen je naš zmagovit spomin, kako globoko je naše spoštovanje do velikega prispevka narodno-osvobodilnega boja k naši državnosti in kako trdna je naša privrženost izročilu in vrednotam. In ve, draga dekleta, ostajate naš kažipot, da ne zaidemo z poti. Kulturni program Skan in vaših pominov je opomin nam vsem in zanamcem, naj se boleča preteklost nikoli več ne ponovi. Upam in želimo si, da vam proslava seže v srce. Željo, da se naslednje leto ponovno snidemo v istem številu, vam želim čim več zdravja in življenjske moči. Dovolite mi, da vas še enkrat spomnim na navodila Nacionalnega inštituta za javno zdravje. Nošenje mask v prostorih, medosebna razdalja, higiena rok. In vas vljudno naprošam,
da se jih naslednjo upoštevamo. Hvala lepa. K mikrofonu prijazno vabim prvo damo Republike Slovenije, gospod Tanjo Pečar. Dragi predsednik in prijatelj Matjaž, spoštovane taboriščnice, tovarišice in tovariši, gospe in gospodje, sprejmite prosim po tej poti izraz moje iskrene hvaležnosti za vaše redno srečevanje in obujanje spomina na grozote vojne. Ste živa priča moralnega mračnjaštva, ki ga prinese nasilje, sprva besedno, nato fizično. Tisti, ki nam je bilo vaše trpljenje prihranjeno, smo dolžni ohranjati vaše zgodovinsko izkustvo v upanju, da bo vse s svojim sporočilom pripomoglo k reševanju vseh naših problemov po mirni poti. Kultura spominjanja nezgodovinske pozabe je zlasti pomembna v teh zahtevnih časih, ki nas poleg vseh negotovosti preizkuša še višja sila. Iz zgodovinske izkušnje vemo, da prav v takih okoliščinah potrebno storiti vse za spodbujanje in krepitev medsebojnega razumevanja, strpnosti, sožitja in sodelovanja. Vaših srečanj sem se in se bom še naprej redno udeleževal. Zaradi srečanja s francoskim predsednikom Macronom in slovenskega športnega slavja na Elizejskih poljanah me danes izjemoma ni z vami. Kot predsednik republike obljubljam, da bom storil vse, kar je v moji moči, da vaše plemenito poslanstvo ne bo preslišano. Zato se veselim našega naslednjega srečanja. Iskreno vaš, Borut Pahor. Spoštovane in drage gospe, tovarišice in tovariši, spoštovani vsi zbrani in dragi Matjaž. V veliko čast mi je, da vas smem nagovoriti ob tem tradicionalnem srečanju, ob tem zares vašem dnevu in ponosna sem, da vas imamo. 75 let mineva, odkar ste se, vsaj fizično, osvobodile grozot taborišč, strahov zaporov, negotove usode. Nič se ne more primerjati s položajem ženske, matere, deklice, ki je oduzeta svoboda, dostojanstvo in ponos, varnost, ki je lačna, zaničevana, mučena, teptana. In vendar ste danes tu, med nami, svobodne, dostojanstvene in cenjene.
Ste resnična ženska moč, ki otrokom naroda daje življenje in zavest. Zavedam se, da se vaša generacija počasi poslavlja, da nekatere med vami, 150 vas je še v Sloveniji, ne zmorete več poti na našo lepo obalo. Zato pa ste tiste, ki ste danes tukaj, skupaj z vsemi nami, ki vas podpiramo, toliko močnejši glas. Ste glas, ki prepoveduje, glas, ki opozarja in glas, ki opominja. Ste naša zavest, zavest naroda, ki je svoj obstoj plačal s krvjo. Tega nismo in ne bomo pozabili. To je naša dolžnost, zaveza vaših potomcev, da bomo širili vrednote spoštovanja, strpnosti, sočutja in solidarnosti. Ob slovesu od babice mojega prijatelja, ki je bila zajeta kot 17-letna aktivistka Osvobodilne fronte in preživela grozo Ravensbruka, Bergen-Belsna in umestnih postaj, je bila izrečena naslednja misel. Z nami ostajajo tvoje razsvetljenstvo, pronicljivost, razumevanje sveta, ki so bili širši od pameti enega človeka. Za zdajšnji čas je taka drža skoraj nepojmljiva in mislim, da nas je zaznamovala do te mere, da imamo vsi vedno znova težave, ko zaslutimo, da se svet ne vrti pravično in ko se zdi, da se zgodovina ponavlja. Vaša osebna bolečina in veličina, naše drage gostje, je utkana v kolektivni spomin. In naša naloga in obveza je, da ta kolektivni spomin utrjujemo in obujamo, ker nočemo vojne, ne sprejemamo sovraštva in ne podpiramo zatiranja. Evropska unija je zrasla na pogorišču in ruševinah, prepojenih s krvjo. Njeni temelji so zacementirani z vizijo, mislimi in dejanji ljudi, ki so zmogli preseči vsako vrstne delitve. A v njenih temeljih je tudi moč vašega silnega duha, zaradi katerega ste preživele morijo, druge svetovne vojne in pomagale zgraditi modern svet. Vaša drža, vaša trdnost je utkana tudi v temelje slovenstva. Z uporom proti potujčevanju, z jasnim krikom proti nacizmu in fašizmu ste nam dale vse, kar je mogoče dati. Žalostno je, da se vam je sodobnost na nek način izneverila, da smo svobodo začeli razumeti kot samoumevno in pozabili na besedo tovarištvo. Prišel je čas, v katerem nas po eni strani zaznamuje preobilje, po drugi pa razjedanje moralnih vrednot, ko je spremenjen obraz gospodarstva in politike, ko zaradi brezsramnega hlastanja po dobičkih naraščajo neenakosti in se spreminjajo družbeni odnosi. Skrhalo se je medsebojno zaupanje, prostor so dobile skrajne ideje, živimo v trenutku, ko povsod po Evropi glavo dviga nacionalizem, ko marsikateri državi veje duh tiranije, ko slavo pridobivajo populistični voditelji. Zaznavamo ta trenutek tudi v Sloveniji in vemo, kam nas lahko pripelje. Zato ne smemo nikoli in nikar pozabiti druge svetovne vojne in vzrokov zanjo. Vedno znova moramo obsoditi nacizem in fašizem. In vedno znova se moramo pokloniti njunim žrtvam in dokler bomo še lahko izkazati hvaležnost preživelim. Slovesnosti, kot je današnja, so zato vedno bolj dragocene. Ženske, matere, hčere, prijateljice, tovarišice, ki ste preživele tiranijo taborišč, zaporov, drage punce, kot vam reče naš Matjaž, dokler bomo lahko, vam bom v svojem imenu in imenu vseh svobodomislečih ljudi izrekala zahvalo in spoštovanje. Želim vam zdravja, želim vam prijetnega počutja v krogu svojih dragih in ne pozabite, ponosni smo na vas in radi vas imamo. Stih Žive naj vsi narodi je med fašističnim in nacističnim zatiranjem dobil nov pomen. Slovenskemu narodu so grozili cenzura, črtanje, izničenje. Kdor se ne spominja preteklosti, je obsojen na to, da jo bo še enkrat doživel. 75 let nazaj. Svobodni so prihajali domov, na požgane domove, na izropane domove. Preštevali so mrtve in se veselili preživelih. Obstajal je dober nasvet. Naj pozabijo. Toda dovolj je že en sam zvok. Razpoloženje, ki lebdi v zraku,
glas, pogled nekogaršnje hoja, vsaka malenkost in že si znova tam, v taborišču, v zaporu in v izgnanstvu. Prihaja mraz in dolga noč, čez modro pot gre veter proč. In zadnji parnik zapiram, je tak bil zrak, ko stara slepa. Zdržite noga, zdaj je čas, in bodi tukaj trudna glava, da ne zgrešiš, kot hitijo, dekleta mlada, nekam urijo, urijo. Zmeni mi klobuki, svoj ljubi na obrazih, prihajajo zvrto, kot večne prikazi, na slikah spozdravi. Portoroš, 1905. Portoroš, 1905. Dobro jutro, čipke obira, smekre v travo za zabavo, a med palme, skrite v parki, lezemo vojako v jarkih. Vol po blatu, vol po mladi, jutro dviga se nad žice in dare streli kot pozdravi, za gospe smejoče v travi, v travi. Zbeli mi klobuki, svoj ljubi na obrazih, prihajajo sveto, kot večne prikazi, na slikah spozdravi. Portoroš, 1905. Portoroš, 1905. Danas se je rodila leta 1922 staršema, zavednima Slovencema, ki sta se pred fašizmom umaknila v Ljubljano. Fašizem je spoznavala tudi sama ob obiskih pri stricih med počitnicami. In sem videla, kako je fašizem jih zatiral. Ob aneksiji Avstrije, ob okupaciji Čehoslovaške, ob zavzetju Poljske, ob pristopu Kraljevine Jugoslavije k trojnemu paktu, vedno je med mladimi vrelo. Takrat smo šli mi na ulice in smo demonstrirali. Dana se je povezala z mladinsko organizacijo Svobodilne fronte. Po Ljubljani so trosili listke s protifašistično vsebino, po zidovih pisali živela Osvobodilna fronta, dol s fašizmom. Nas je gnalo to, da moramo vse narediti, da se ta fašizem premaga in da se mi osvobodimo. Obkolili so hišo, jo preiskali. Našli fotografije bazoviških žrtev fašizma in en izvod slovenskega poročevalca. Marešalo je dejal očetu, pa vi ste vendar iz Šempasa, vi ste vendar Italijan. Moj oče je rekel, jaz nisem Italijan, jaz sem Slovenc. Dano in očeta so aretirali. Odpeljali so jo v belgijsko kasarno, v Samico. Nekako mi je uspelo, da nisem nikogar izdala, in nihče ni zaradi mene prišel v zapor. Niso je pretepali, le zasliševalec je hodil gor in dol rekoč. Veste kaj, ustreliti bi vas bilo treba. Imeli so izjavo ova duha, da Dana protidržavno deluje. Sem bila obsojena na 10 let zapora. Zaradi enega samega izvoda slovenskega poročevalca. Dano so poslali skupaj z veliko skupino Slovenk najprej v kaznilnico v Benetke, skupaj s kriminalkami.
prostitutkami. Nas niso hoteli priznati kot politične etnice, ampak kot banditke in kot kriminal. Uprle so se, še posebej, ko so sprižnice pri maši morale poslušati blatenje svojih staršev. Kakšni so ti starši, da so vzgojili take banditke? Najbolj uporne, tudi Dano, so premestili v Padovo, v sobo s samimi prostitutkami in po mesecu dni v Perugio, v najbolj vlažne, temačne prostore zapora. Ampak mi smo bile vesele, da smo bile skupaj. Jugoslovanke skupaj so si organizirale dneve in se učile druga od druge. Samo, da nam ne pade morala. Po mednarodnem pravu jim je pripadalo pol litra mineštre opoldne in pol ure zraka. In voda, kadar je ni zmanjkalo. V enem plunku vode smo se umile, oprale, pile vse. Dana je od doma dobivala pakete. Vse so si razdelile in očetova pisma. Včasih mu je uspelo prek metafor opisati stanje doma in na frontah. Včasih pa so to Italijani razvozlali. In so prečrtali, ne? Bilo črno prečrtano tisto, kar sem dobila. Kazen jim je skrajšala kapitulacija Italije, vendar šele decembra. Že na poti iz Perugia domov bi Dana najraje izstopila z vlaka in šla v partizane, če bi smela. Skrbelo jo je za 500 etnic, ki so to morale storiti, saj jih je v Ljubljani čakala gotova smrt. Ti prideš pa v Ljubljano, boš par dni v Ljubljani, potem greš v partizane. Zvečer je Dana prišla domov. Zjutraj ob 10 so me pa še belogardisti prišli aretirati spet. V šempetrsko kasarno so jo odpeljali. Tam je bil tudi brat Slavko. Le enkrat ga je uspela videti, preden so ga odpeljali v Dachau. In Danina usoda? No, je rekel, potem bo šla pa v lager. To so bile besede enega od dveh zasliševalcev, dveh domobranskih policistov, znancov z Poljanske gimnazije. Potem, ko sta hotela iz Dane izsiliti priznanje, da je bila zapeljana v OF. Ovadbe nista dobila, nista jo pretepla. Najbrž sta bila utrujena, saj sta tik pred njo skoraj da na smrt pretepla svojega in Daninega profesorja slovenščine. Samo to je rekel. V begunje me bodo poslali in ustrelili. Hud mraz je bil 27. decembra 1943, ko so Dano z drugimi naložili na živilske vagone in odpeljali. Niso rekli kam. 5 dni so se vozile, potem pa hodile po kamniti poti. Na kar smo prišli pred neka velika vrata, temna črna vrata in gori je pisalo Arbeit macht frei. Thank you.
Rodila se je leta 1928 kot prva od dveh hčera v družini. Mama je bila zadolžena za dom, oče pa za posel. Bil je vrtnar, pa tudi malo obrtnika in malo trgovca. Otroštvo in mladost je preživela pod Pohorjem, v Radvanju pri Mariboru, ko je bila še Krančeva beba. To je bil zanjo najlepši čas. Čas, ko so otroci še afne gunce. In ko je oče šel v šolo vprašati, ali bi Stanko vendarle vzeli prej v prvi razred. Malo so bili v skrbih, ker sem preveč se potepala po vasi. Leta 1940 so se iz vrtnarske hiše preselili v svoje lastno. Hiša in vrt, to je bil njihov cilj. Pa je prišla vojna in rasni pregled. Kako zgledamo, ne, vizualno, a smo arijska rasa, ali nismo, ne? Doma so imeli pripravljene punklje, dokler iz mnenja komisije niso razbrali, da jih očitno ne bodo izselili. Mnoge so. Sosedje so bili v Eferi, vsi slovensko zavedni. In ko je sosedov fant vprašal, Stanka, bi ti bila za mladinsko organizacijo? Se veste, kako je bil človek narejen, ko je bil mlad. Jaz rekla, veš, da bi. Prišlo je do izdaje. Po Stanko so prišli konec januarja 1944, kar med poukom v gimnazijo in jo odpeljali najprej na gestapo, od tam pa v mariborske zapore. Nemci so takrat zajeli in zaprli več kot 30 mladih ilegalcev. Slutili so, kdo jih je izdal. Naš človek. Grozno, grozno hude stvari sem tam doživljala v tej ječi mariborski. Dokler niso lepega dne se odloči, da me bojo dali na transport. Nič ni vedela, kam jih peljejo. 14 dni so potovali. 5 kilometrov pred Ravensbrikom so jih spravili iz vagona in naprej so šle peš. Peklenski mraz, veter, noč. Pa tiste paznice, a veste, v pelerinah, takih črnih, pa žleht, surove, kričale. Oče je večkrat vzel v roke harmoniko, hčere so pa zapele. Ker najraje smo pele gor čez jezero. Pavla se je rodila kot četrta izmed devetih deklet na domačiji pod Ušljo goro na Koroškem. Po ure hoda je bilo do prvega soseda. Zlagala se je, da gre do soseda, ko so jo Nemci prestregli in preiskali, pa partizanske pošte v majhnem žepku torbice niso našli. Spet drugič, ko so jo prestregli pri sosedu, pa je dejala, da gre k maši. Sem pojela, imam pesem, pozdravim, da cvetoči maj. Na domačijo so prihajali tako partizani kot Nemci. Oboje so sprejeli, kaj bi drugega. Le strah jih je bilo, da se ne bi srečali. Po prvem spopadu na domačiji 7. decembra 1943. leta so Nemci odpeljali očeta in dve sestri. Sam jok je nastal v hiši. Z mamo red, mama je padla na tla. Ko so se na domačiji spopadli drugič, 11. januarja 1944, so Nemci odpeljali še eno sestro in njo. Pavla je bila stara komaj 17 let. V celovških zaporih so se srečale vse štiri. Zasliševali so jih. Zakaj ste za partizane delali? In koliko brd smo dobila, koliko buklofut. Tu je zadnjič srečala očeta in prvič ga je videla jokati. Slutil je, da se ne vidijo več. No pa se res nismo. Odpeljali so ga v Dachau, kjer je umrl. Štiri sestre pa v Ravensbrück. Domačijo so Nemci požgali, mamo s petimi otroki pa pregnali v dolino. Draga, ne bom ga nalazila.
Rodila se je v Kalcah 27. januarja, na dan, ki je bil 85 let kasneje razglašen za dan spomina na holokaust. Za nekoga statistika, za Marijo in mnoge druge usoda. Rodila se je kot tretji otrok od skupaj desetih, mami vojni vdovi. Materinske ljubezni ni občutila. Kdo je oče, ji ni povedala. Naša mama se ne bi še nikoli postavila za nas. Iz pastirice je napredovala v majhno deklo in zraslo veliko. Drugo svetovno vojno je dočakala v Škofji Loki, kjer se je leta 1942 poročila. Skopo jima je bil odmeren čas. Svobodo sta zapravila na Štefanovo leta 1943. Iz zapora gestapa, kjer je pospravljala, naj bi rešila partizanko Tončko. Tukaj ti bomo dali dve bombe, to so tiste italijanske paradajzer, če so rekli. Ih boš ti jutri zjutraj dala Tončki. Z njima naj bi si partizanka Tončka utrla pot v svobodo, pa so jo Nemci ravno na ta dan nepričakovano odpeljali v begunske zapore. Po Marijo in moža so prišli naslednji dan. Najprej zaslišanje na gestapu, naslednji dan na sodišču, tretji dan sta bila že v begunskih zaporih. Jaz nisem imela kaj tajit. So se vse vedeli, ne? Pa Tončki ni nič zamerila. 15. januarja 1945 so ji moža ubili kot enega od 30 talcev. Tam v begunjah je njegov grob. Marijo pa so čez dva meseca odpeljali v taborišče. Vedeli smo, da nekam gremo, ampak kam pa ne. V Ravensbrück je prispela 7. marca 1944. Ne vem, kaj se to tako veselijo. Noben okupator ni še prinesel nič dobrega. To so bile očetove besede, potem, ko so se sosedje Nemškutarji veselili ob nemški invaziji na Poljsko. Veseli so bili tudi, ko so Nemci vkorakali v Jugoslavijo.
pri Ivanki doma pa zdržani. Smo vedeli, da se nič dobrega ne obeta, ne? Ivanka, najstarejša od petih otrok, rojena leta 1926, je imela lepo otroštvo. Ena sama majhna bolečina je ostala v spominu. Kadar so šli žandari, pa so traci rekli, žandari grejo k podlipnik pa k slugat. Oče je bil namreč predvojni komunist, prvi delavski zastopnik v litijski predilnici. Že leta 1941 je Ivanka vstopila v mladinsko organizacijo Svobodilne fronte. Zbira obleko, hrano, zdravila za zapornike, partizane in izgnance. Leta 1943 je postala skojevka, božena. Ena od njenih novih nalog pa, da mlade fante varno pelje do prve naveze, v partizane. Sledi dvakratna izdaja, domači ljudje. Kljub, da smo zelo skrivali, pa bili previdni, ampak se je zgodilo. 14. oktobra 1943 jo aretirata, nemški in slovenski gestapovec. Najprej jo odpeljajo v litijski zapor, nato v Begunje. Pretepene še in še. Ampak moram reči, od nas ni noben ničesar izdal. Koliko tolažbe so se izmenjale zapornice. Ivanka dotlej ni nikoli recitirala pesmi. Ker nikoli v življenju nisem, ampak takrat sem pa Mi vstajamo in vas je strah, ne. Malo za spodbudo. Mi vstajamo in vas je strah. Teži vam dušo, huda vest, bojite se. Osvete od množice neštete. Najhuje je bilo takrat, ko so streljali talce. In mi smo takrat na oknu goru pa z valke prišel kamion, ki so jih nalagali, ne. Se naše te fante so se postreljali takrat v Dragi. Še preden bi Ivanka mogla sporočiti domov, ki je, so očeta in mamo, dve sestre in brata izselili v Nemčijo. Starejšemu bratu je uspelo pobegniti v partizane. 15 let je imel. Januarja 1944 so Ivanko strpali v živinske vagone, vagone zaprli in zaklenili. In jih na poti le sem trtja odprli. Zalulat vse ven pred vagon in je so stali z gestapovci, s psi in z baterijem in so se režali, ker so nam svetili, ker smo mogli potrebo pač narediti. Ne. Vlak je bil namenjen sprva v Auschwitz. To sem jaz še pol, ne vem koliko let, se sploh nisem o tem mogla govoriti, toliko sanjala o tem, ne, to grozo. Če o čem ne govoriš, potem tega ni? Ni Johane, ki bi jo zloglasni Mengele, na videz prijazen, čeden, črnolas moški, izbral za svoje poizkuse. Ni poizkusov, kako se v frontnih razmerah da preživeti plinsko gangreno. Nisi določen za oduzem steglenice. Oh,
Jelza se je rodila v zavedni slovenski družini v Goriških Brdih. Njeni starši so kljub ustrahovanju fašistov govorili v svojem materinem jeziku, prebirali slovenske knjige in vzgajali otroke kot zavedne Slovence. Obljubljali so Primorcem blagostanje, gospodarski napredek, ampak prav kmalu so pokazali, kakšni so njihovi nameni. Koliko veselja je bilo po kapitulaciji Italije? Brda so bile prav partizansko območje. Jelza je med tednom živela pri sorodnikih in hodila v gimnazijo v Krminu, danes v Italiji. Konec tedna pa se je vračala domov, 8 km stran v Šlovranc, danes v Sloveniji. Na poti domov običajno ni srečala žive duše, le table z napisi. Achtung, banditen gebeten. Tu v Brdih pa so imeli mladinsko organizacijo. Vse pupe so bile organizirane in kolikokrat so mi v Boršu dali material propagandni. Da ga je nesla v Krmin. 2. maja. So aretirali teto in mene. Sosedje so jo izdali. 16-letno Elzo so odpeljali v goriške zapore. Mama in ostali, vsi so hodili prosit za njo. Prosili, da bi me rešili ven in se tako naprej, koliko so podplačevali. Tudi kokoš ni bila dovolj. Ni pomagalo nič. Goriški zapori so bili iz dneva v dan bolj polni. In potem olajšanje. Da grejo v Nemčijo. Mama me prinesa v Gorico, ono lepo novo valižo, kapot. Tako kot ostali je bila Jelza prepričana, da grejo na prisilno delo v kakšno tovarno. Ali morda celo na kmetijo. Pa saj po Brdih že dišala svoboda. Ko smo šli mi z Gorice, so Amerikani že zavzeli Rim. 13. junija 1944 so jih natovorili na živinske vagone. Dva sta bila že polna deklet iz tržaškega zapora Koroneo. Na eni od postaj dekleta vendarle vprašajo Biriča, kam jim ženejo. Ja, je rekel, gremo v Auschwitz. Še na listak jim je napisal. Nič jim ni pomenilo to ime. 4 dni kasneje je upanje umrlo. Primorke so velikokrat zapele, da so se dajale korajžo. Slovensko uporniško pesmijo so povedale, kaj čutijo in kaj mislijo. Kljubovalno so zapele že v tržaških zaporih, ko so izvedele, da so ušle streljeni v rižarni. Pele so na Elzinem vlaku, ki jih je vodil v taborišče, pele ob nedeljah za barako, da se je razlegalo naokoli. In včasih tudi zvečer na pogradu, potihem in za tolažbo. Seveda so kdaj tudi jokale, a to so počele na skrivaj. Niso pomislile, da bodo umrle, ampak da bodo prišle domov. Ena izmed vas, Sonja, je vedno rekla, ko bomo doma. Svoboda je ptica, je kako resnica, daleč leti. Svoboda je v zraku, na vsakem koraku. V meni živi. Svoboda je moja. Svoboda je tvoja. Vsak jo ima. In svoboden je človek, ki svobode nikoli ne da. Thank you.
je zbežala, že zbora. Z gozdov je pisem stajala, magla je odgrmila breg in skrite ognje v varstvu smrek, po kočah, lekah in vrke. Utrip je istil srcih sem in sonče celje vzhajalo, Primorce je pozdravljalo, prestali ste za dušno loč, svobode luč vam gre v pomoč, zapojte in zavriskajte, spet očna vejca. Zapojte in zavriskajte, spet oljčna vejica cvete. Primoriti svobodo, bilo je za vas, nekaj najlepšega za tisti čas.
brigade hitite, razhodite za njih, požigalce slovenskih domov. Hej, našica, zapodni narod, neva posodi naš pozdrav in svobodni gozov. Hej, našica, zapodni narod, neva posodi naš pozdrav in svobodni gozov. Kje so meje pregrade za slovenske brigade, ne za nas ni pregrad, ni ne mej. Po sremeni, po bratih in po bratah, ne mači se odpadne, ne naprej. Po sremeni, po bratih in po bratah, ne mači se odpadne, zmake naprej. Čez poljane požgane, vojska prave kot vita, dokler tu so brigade kot zemljo nam uprave na slovenske svobodne gospodar. Dokler tu so brigade kot zemljo nam uprave na slovenske svobodne gospodar. V skupini pred sabo vidi Rusinjo s čudovitimi črnimi kodri. Ko jo vidi drugič, je že ustrižena na balin. In ker je Dana imela škarje s seboj, si je krasne, dolge lase postrigla kar sama. Da sem si vsaj to ponižanje prikrajšala. Potem so jo vzeli vse njeno in dali številko. 26886. To je bila moja številka. Se je klicali so nas bolj sam po številkah, po imenu, nič več. Marija je imela krasne lase, pa se je zaslišalo. Lojza, Lojza, je rekla. Vši. In so jo ostrigli. Z mašinca po glavi. Tista, ki je imela zlate zobe, še tisto so jim pozdrli ven. Tiste zlate zobe, tako da je bilo, da so nas vropali dostu. Vzamejo, kar je tvojega. Dobil si srajco, pa hlače, pa cokle, pa dve cunje, tisto črtasto obleko, pa jakno, pa kapco za na glavo, pa misko, pa žlico. To je bila vsa oprema, ne. Stanki dajo novo obleko. Številka je bila že gor našita, mi ni bilo treba zašiti, 798. Oblekico s kratkimi rokavčki, samo da jo bo še bolj zeblo. Da bo ja še bolj trpela, ko bo v hladnih jutrih stala na Apel placu. Eno uro, dve uri, odvisno od tega, koliko časa so rabili, da so vse prešteli. Trije tedni v karanteni in tako imenovani zdravniški pregledi. Goli, mimohodi, mimo SS-ovcev, ki so tam sedeli in jih zaničljivo ogledovali. Ampak mi smo vedeli, da smo lepa, mlada dekleta in smo ponosno šle tudi gole mimo njih. Sleči se do golega pred vsemi temi ljudmi. Jaz sveda sem roko tako dala me poklico in me tako sunula, da sem odletela kaj vno. Po mesecu dni so jo iz Ravensbrika premestili v bližnje dekliško taborišče Uckermark. Ležičnata ograja ju je delila, pa vendarle si je Stanka mislila. Kako je tukaj lepo, tle bo pa že lažje živeti. Ja, figole, figole, ni bilo res. Ko je iz taborišča domov prišla vest, da je Ivanka živa, je nazaj v taborišče prišlo pismo ovaduhov, da je bila Ivanka premalo kaznovana. Ste, da ste na smrt obsojena, ne? Da imate dosti hudo kazen. Ne? Tako da takrat sem zvedela, da sem na smrt obsojena. Ne? To ji je dejal Lagerfirer. Bolj kot strah in glad je Ivanko zaznamovalo ponižanje. Sploh se niso ponašali, kot da smo ljudje. Ne? To smo bili sam frfluf te bande, pa šmukštik, pa ne vem kaj. To non-stop je bilo samo eno upitje. Same barake, kamor ne se pogled. Tam vonili eno trupo, tam vonili drugo. Marjama, kam smo prišli? Pri Jezi doma so imeli Dantejevo božansko komedijo s slikami. Smo v peklu? Da, v zbirni baraki Auschwitza. Vse so ji pobrali. Tudi zlato verižico in birmansko uro. Pa kite so jo odstrigli, jo slekli do golega in utetovirali številko
81.996. Ko si odložil prtljago in tvojo obleko, potem je bila številka. Dobila je novo obleko od neke bivše, ki jo ni bilo več. Tiste črtaste so že pošle. Če je bila obleka civil, so ti naredili gor na hrbtu velik križ. Da si bil zaznamovan. Postala je sestavni del tekočega traku. Ti si moral samo enokretno narediti. To. Zagrabi to in da to do. In to od 6 ure zjutraj do 6 ure zvečer. Pod kontrolo Auzerk. Mi smo jim rekli črne vrane. Po 5 vrsti v koloni so hodile na delo po cesti tistega dne polne luž. Pavla se je ene izognila, pa je Auzerka to opazila. Vržgle not v vodo, v tisto lužo, glavo not iščala. Na smrt obsojena Ivanka je bila določena za šajze kolono. Od točno določene točke v taborišču vse do jezera je morala voziti karjolo in vsebino stresti v jezero. To je njeno delo. Samo slutil si lahko,
odkot vsta pepel. Ker smo videli, da se dan in noč kadi iz teh krematorijev. Ne? In po taborišču se je širil smrad. Stanka je delala v pletilnici, štumfe pa rokavice za na fronto. In če so hotele na potrebo, so se morale predstaviti. Numer 798, številka 798, to ni vsaka znala po nemško. In potem je morala prositi za izstop. Pa te niso vedno pustili. Ti pa hudo drisko. In potem si stala vsa ponečedena vse do večera, ker se nisi lepo obnašala. Nisi dobo obroka, ne opoldanskega, ne večernega. Pavla je delala v tovarni letal, take majhne dele. Kot po tekočem traku je šlo in enkrat, ko je šlo nekaj malega narobe, to pazniku ni ostalo skrito. Pa me je vrgul na tla, brcal v glavo. Za krematorij je bila že določena, pa je zdravnica, menda iz Beograda, prav tako taboriščnica, videla na njeni obleki rdeč trikot in črko J kot Jugoslovanka. Vi ste Jugoslovanka in me je ta zdravnica rešila in rekla, drugič prideš na vrsto. Da bi katera poskušala uteči, ne, ni bilo možnosti pobega. Bi te najdli, pesa bi poslali, ne, ne, ne. Ti rečem, da bom pobegnila. Tako je Stanki zaupala Nemkica Inga. Le kam boš pobegnila? Žica, stražari na razglednih stolpih. Pa je pobegnila, pa so jo privlekli nazaj. So pogrizeni od psov. Je ležala tam pred nami. Na apel plat so jo privlekli in je napol mrtva tam ležala. In če nobena ni hotela vteči, je stražar bareto zagnal daleč proč in ukazal dekletu, naj jo teče pobrat. In ker tekla pobrat, jo ustrelil. Je rekel, da tela vteči, ne, jo pravičil. Ob prihodu z dela vsak dan selekcija. Taven, taven, taven. In mi smo takoj videli, da je to Himmel transport. Dana se ni bala krematorija. In če se je zgodilo, da je kdo od tistih, ki so delali na polju, utekel, so na apelu stale celo noč. Ja, stali, tam ni bilo druge. Tudi slekli so nas, kjer snežili, pa so nas slekli počas jakno obleko in so se izživljali nad nam. Pa snežili, drug dan zjutraj pa spet na delo. Tudi tiste tifusne. Ja, je vse letelo od njih, to so bili grozni, grozni občutki. Tudi Ivanka je dobila trebušni tifus. Hudo je bilo, pa nobenih zdravil. Za taboriščnice ni kinina, pa jo je rešila ruska zdravnica, ki je zdravila tudi obolelega gestapovca. In je ona enkrat nekaj drugega mu dala, da jih meni prinesla, ker je bilo že tako kritičen en kinin mi. Rešila jo je krematorija. Še v nedeljo, ko niso šle na delo, so jih velikokrat pustili stati na apel placu, medtem ko so jim prebrskali barake. In so dobili šivanke. Če ste bili strgani, ste bili tepeni. Če ste imeli šivanko, ste bili tepeni. Gorje tisti, ki so jo pretepli. Tista je bila poltarča, dokler niso pokončali. Od jutra do večera so stale neko nedeljo na apel placu. Nekatere so popadale po tleh, se pobrale in spet padle. In na koncu so nanje spustile še pse. En pes je letel točno vame in ena Poljakinja, Sabina ji je bilo ime, je skočila pred me. Vso pogrizeno so šele zvečer lahko odnesle v barako in jo oskrbele, kolikor so pač mogle. A vzerkam vse do konca ni pojenjala sapa za grdobije. So stisnile roko v pest, pa naravnost v obraz. To, da se ti je vlila kri z nosa. O, koliko jih je obupalo. A se pa tiste, ki so na žicu stale, smo videli večkrat. Shiranje, to je bilo v glavnem. Nekaterih je bila sama kost in koža. In tem so rekli, a vzerke rekle šmuk štiki. So se norčevali iz njih. Po treh mesecih so vse iz šajze kolone zamenjali. Najbrž zato, ker so vedeli preveč. Če bi bila tam ostala, verjetno bi me tudi ravno tako krematorij doletel, kot je druge. Ne? Pa so pozabili na njo v revirju, ko so ji celili opekline. O, koliko smrti je videla Pavla. Katarina Miklav je bila zaprta z njo. 3 dni pred smrtjo je zapisala,
in že so travniki zeleni in pašniki po vsej lepeni. Pred hišo tam, moj mili vrt, a tu povsod le smrt. To pa lahko rečem, da smo pa doskrat zmolili, kakšen oče naš. Da bi se le srečno vrnili domov. Le Anzelcova pepca se je enkrat odločila, da ne bo več molila. Prav tisti dan so jo grdo pretepli. Sužni, res sužni do kraja. Med delom je bilo prepovedano pogovarjati se, zato so bile previdne. Dana se je naučila nekaj besed po poljsko, nekaj po rusko, nekaj po ukrajinsko in Zoša jo je naučila celo eno pesmico. Mavi bjavi dome, mej pamjenčit kvi, ne bi oči matki zahod zoncel zov. Dano pa je zanimalo vse, kdo so, odkot prihajajo ženske, ki delijo usodo z njo, pa tudi pakete. Tudi oče ji je pošiljal pakete. In oče je meni med kifeljčke notri zavit je bil papir, pisemce. In v pisemcu poročila o tem, kakšno je stanje na frontah. Če smo dobila, kaj smo razdelila? 2 meseca je potoval hlebec kruha od doma in ko ga je Pavla prelomila, se je iz njega le pokadilo. Spet drugič ni v paketu ostalo nič drugega kot par orehov in v enem dragoceno pisance. Kaj je novega tam okolo in tako da to po slovensko. Thank you.
In potem spet nekega dne obljuba, da bo popoldan selekcija in da jih peljajo ven, na delo. Ma sem se mislila, to sem že stokrat slišala. Nedelja je bila, ko so Elzo odbrali za transport. Postala je še en obraz Ravensbrücka in delila njihovo usodo. Marš smrti. Dvigne pištolo in ustreli proti Dani. Ta pa skoči en korak naprej in pade Francozinja, ki je stala za njo. Stražarka pa, jezna, ker je zgrešila, stopi do Dane. Za lasi prijela, z glavo me je tolkla obrra, me brcala. Samo zato, ker ni zadela tarče. Francozinja je obležala na tleh, ko so ostale odpeljali nazaj v Ravensbrück. 27. aprila 1945 so jih zbrali na stotine po petu vrsto in so hodili s krajšimi postanki do 1. maja. Tista, ki je omagala ob poti, je kar s puškenim kopito je udaral po glavi. Samo tiste so vzeli, ki bodo vzdržale tempo, ko bodo živi ščit svojim krvnikom v njihovem begu pred rdečo armado. Zvečer so kar za cesto malo polegle, potem pa... Avšten, vajter, vajter. In čakira ni mogla. Čik. Jarki, polni trupel tistih, ki so omagali pred njimi. Ljudje so omagali, so bili stari, bolani, omagali in so jih enostavno postreljali. Ivanka, oslabljena od prebolelega tifusa, ne bi zmogla brez tovarišic, ki so ji nudile oporo. Do Ribnica so jih gnali, češ da se bodo z ladjo nekam peljali. Ker je bilo pa povedan, da je namen nas potopiti. Pa so bili Rusi preblizu, letala v zraku. Ivanka in tovarišice najdejo zatočišče v gozdu do prihoda Rusov. Torej, ta marš je bil grozen. Mrzlo, mokro. Mi pa ne prespali. Želeli smo samo, da bi lahko za minuto zaspali. In takrat sem jaz prvič zajokala. Po petih dneh so prišli do gozdička, kjer so jim pustili spočiti se in zaspati. In ko smo pogledali okoli sebe, smo videli, da ni več SS-ovcev, ne psov, ne nikogar. Zginili so. Mi smo ostali sami. Babico Dano je zbudila tišina. Tišina, ki je obetala lep dan. Tisti večer se je Pavla skrila v gozdičku in v temo vprašala, če je kakšna Slovenka med njimi. Med 17 Slovenkami pa smo bile mi vse štiri skupaj. Ko bi se zmenili, ne bi bilo mogoče tako. Štiri sestre skupaj pričakajo dan, ko so razobešene bele rjuhe pričale o nemški vdaji. Takrat prideta pa dva Rusa, pa zapoje ta široka strana Maja radnaje. 3. maja zjutraj se je tudi Marija zbudila v lep dan. Nobenega Nemca nikjer več. Popodne se pa že en Rus prikaže na konju. No in tako le smo bili potli samorasniki. Prepuščeni sebi in včasih tudi ruskim vojakom. Ne, ona z ruto na glavi ni bila v nevarnosti. Mlada dekleta pa. Pride pa do punčka. Priča mame. Stanka dobi novo odpustnico iz zapora v Gistrovu, da lahko gredo domov. Kar tako z množico bežečih vojakov, civilistov, vojnih ujetnikov in taboriščnikov. Brliči so ležali vse posod, ker si le hotel videti jih le. Štiri Mariborčanke se odločijo, da ne gredo nikamor. S kakšnim zadoščenjem so se dekleta odpravila v pekarno. So Nemci stali v vrstah, mi smo to ponosno šli kar naprej. To je bilo eno tako brekla otročje zadoščenje. Pa so šle po obleke v zapuščene hiše. Tam seveda iskali, da zdubil obleko, da se preobleko v tistih ošivih. Sicer jaz sem prinesla uniformo, domov sem jo obirala, kolikor se je dal, ne. Za spomin se jo pa dala v muzej, ne. Ivanka in Marta pa niti ne slutita, da se majhen deček tam sprašuje, le kdo sta ti dve teti oblečeni v mamine obleke.
peš, ladja, vlaki, a najhujše na postaji, zadnji pred Mariborom. Vsi so morali z vlaka. Pa zakaj? Saj gredo vendarle domov, v Jugoslavijo. In odgovor? Da partizani vse, ki pridejo čez mejo, ubijajo. Senka prav, bom pa doma umrla, če že v lagarju nisem. Skoraj dva meseca so potovale severa Nemčije domov. In ko pridejo v Mursko Soboto, jih nova oblast trzne vprašati. Ja smo bili na počitnicah. Na počitnicah v Nemčiji. Pavla je bila edina, ki se je vrnila domov v črtasti taboriščni obleki. Pot domov je popisala v dnevniku. Marsikatera skupina žensk se je naveličala čakati, pa so šle kar same na pot. Stanka, 17 let, je bila stara, pa ni bila med pogumnimi. Raje je čakala in dočakala na vlak. Pisane plakate je pisala po poti. Živijo domovina, pa take plakate za obesiti gor na vlak, se tisto itak veter vse odnesa. Vse štiri srebretove so se vrnile domov. Mama ni mogla verjeti. Hodila je od ene do druge. Ma kaj ste res? Ma kaj je tu mogoče? Kaj je? Ste res vse štiri prišle? Mama je namreč dobila obvestilo, da se dve ne bosta več vrnili. Pavla se je z Koroške preselila na Primorsko, k možu na kmetijo Hudičevec. Od doma ni imela kaj prinesti, razen pridnih rok. Črtasto taboriščno obleko številko hrani še danes. Oblekla pa jo ni, do pred kratkim. Jo pa hrani v svojem malem muzeju, da je njenim tovarišicam v spomin, vsem nam pa v opomin. Čim bolj si samozavesten in ponosen, se te sovražnik ne upa priblizu. S takim spoznanjem se je Dana prvo vrnila domov, brat Slavko pa šele konec avgusta. Prišel je le še umret, ni imel še 20 let. Do Dane je prišel klic, da se za Trst in Gorico še vedno bije boj. V Gorici je postala načelnica prosvete,
Tu je spoznala svojega bodočega moža. In ko Trst in Gorica nista bila več slovenska, je Aleksandra pripeljala domov, v Ljubljano, v hišo, kjer so bile na vratih še vidne sledi italijanskih bajonetov. Poročila sta se tistega leta, ko se je v kinematografih začel predvajati film Na svoji zemlji, v katerem je Aleksander odigral svojo prvo filmsko vlogo. Oba sta se zavezala lepi slovenski besedi. Taboriščno zgodbo je Dana dolgo skrivala zase, potem pa ji je pokazala zobe. Tudi jaz sem vedel, da ji niti v šali ne smem z očjo posvetiti v oči. In vem, da ji je ostal strah pred malimi zaprtimi prostori. Namara dvigal, če bi se pokvarilo in obstalo. Pa moj oče si je kar težko izboril psa, nemškega učarja. In ko je bila učiteljica slovenščine, nikoli ni dovolila učencem, da bi tožarili svoje sošolce. Tudi meni ni. In vem, da je najbolj vesela, ko se vsi zberemo pri njej doma. S tovorišicami je leta 1967 prvič spet obiskala Ravensbrück. Dobro se je držala, vse dokler ni stopila na tiste iste okrogle kamne na cesti, ki peljajo v taborišče. Pa vendarle je sprejela opravičilo Nemcev. Opravičilo Italijanov še čaka. Pa Marijo vprašajo, kam pa sedaj, ko je doma? Ne vem. Nimam moža, nimam strehe, nimam posle, nimam nič. Na zdravniškem pregledu pa še diagnoza tuberkuloza. Pa se Marija ni dala. Šofer v vojaški bolnišnici je postal njen drugi mož. V 5 letih je rodila 6 otrok. Samo 3 so preživeli. Vojna je še po vojni terjala svoj davek. Pa en ti fliko, veste kaj. A kar naprej se je kaj dogajalo. Ma kaj čte. Za 70-letnico se je povzpela na Triglav. Za 80-letnico je zetom šoferjem vandrala po Evropi. Za 90-letnico je bila zadnjič v Ravensbrücku, pa poletela je nad Slovenijo in za 100 let je obljubila. Sod za 100 litrov, 50 črnega, 50 belga. Prav na svoj 100. rojstni dan je bila v delegaciji, ki se je s predsednikom Republike Slovenije Borutom Pahorjem udeležila slovesnosti o 75-letnici osvoboditve koncentracijskega taborišča Auschwitz. Nadimo pomin, starejšemu spomin. In da ne bi bilo na celom svetu nobene vojne, da bi se vsi roke podali in en z drugim držali. In radi se imeli. Jelza se je, potem ko si je malo pomogla, skupaj z ostalimi Slovenkami, taboriščnicami, peš odpravila proti domu. In ko 27. junija pride domov, jo prvič vidi Nuna Amalija. Ni je spoznala, tako je bila suha. Ob 70-letnici osvoboditve Ravensbrücka je Jelza s hčerko in 3 vnuki ponovila 90-kilometrsko pot, ki jo je v 4 dneh prehodila kot taboriščnica na maršu smrti. Zelo, zelo sem ponosna in tudi zadovoljna, da ta spomin ne živi samo v naših preživelih, ampak da so to prevzeli mladi rodovi za nami. Njena zgodba v vseh 24 uradnih jezikih je objavljena na spletni strani Parlamenta Evropske unije. Stanko so doma pričakovali. Slišal na radio, da Stankica še živi, da bo prišla domov. Pa so pa lažje počakali, ne? Sončni žarek je naslov črtice, v kateri je Stanka takoj po vojni strnila spomine na taborišče. Zelo je fina. Čist kratka, ampak tisto vzdušje tam notri opisuje. Zelo sem čustvena bila, jaz sem bila romantična duša skozi in sem še daj najbolj. Po vojni je končala gimnazijo in bila vključena v mladinske delovne brigade po vsej Jugoslaviji. Na progi Šama Carajevo je staknila trebušni tifus, pa jo mama naslednje leto ni pustila dlje kot do Nove Gorice. Gradila jo je slovensko besedo, čez je imela list brigadir. Da ne bo slavistka, se je odločila Stanka in postala zdravnica. Doktorirala je na temo preprečevanja splava in uvajanje sodobne kontracepcije. Vsa se je posvetila javnemu zdravstvu in zdravstvenemu varstvu. Bila je prva ženska predsednica Zdravniške zbornice Slovenije. In marsikateremu študentu medicine je ostala v posebnem spominu.
Prav smo bile kot strašila, ampak eno tako veselje je pa le bilo. Ne? Tako se je Ivanka počutila na prvem postanku v domovini v Petro Varadinu, ko je tam srečala tovariše iz druge grupe odredov. 3. maja sem bil osvobojen, 7. avgusta sem prišla domov in sem tehtala 38 kil, pa smo bili že 3 mesece pod dobro hrano. Doma pa nov udarec. Zaradi nje in brata partizana so v delovno taborišče poslali še starše in 3 otroke. V našem stanovanju so bili drugi, nismo imeli ničesar, ni bilo ničesar, pri sosednih tleh smo spali. Leta 1948 se Ivanka poroči z Avgustom. Med vojno je bil taboriščnik v Gonarsu, nato partizan v 1. prekomorski brigadi, po vojni pa častnik, komandant inženirske enote, diplomant inženirske akademije v Moskvi in potem zapornik na Golem otoku. Zahtevali so, naj Ivanka moža zapusti, pa ni popustila, celo obiskala ga je 2krat. Enkrat je s seboj vzela celo sina Matjaža, pa ga oče ni smel videti. Ivanka dolgo ni z nikomor delila svoje taboriščne zgodbe. Jaz sem bila že poročena, ker na naši še niso nič tako vedeli vsega, kako pa kaj, ni šlo. Prvič se je v Ravensbrück vrnila 10 let kasneje, v Barth pa šele ob 50-letnici in na to še 2krat. S Marto sta šele takrat spoznali moža, ki se je tistega 3. maja leta 1945 kot majhen nemški deček spraševal, zakaj neki tuje tete nosijo mamine obleke. Sedaj pa morda ste danes pričakovali bolj vesele izpovedi in pričevanja. Bolj podobno veselje, kot je bilo 9. maja v Ljubljani ali kakšen dan prej v Trstu. A ta dekleta, večina jih je bilo mlajših kot jaz, so dan zmage doživele na severu Nemčije. Torej nekje, kjer so dekleta in žene nekega drugega naroda se spraševale, kakšna usoda čaka njih. Ne, ni nas okupiral ne nemški narod, ne italijanski, madžarski, hrvaški. Okupiral nas je fašizem in nacizem. Ta pa nima domovinske pravice v naših srcih. To so bile zgodbe Dane Klanšček Valičeve, domnove babice, ki nas je vodil skozi spomine. Slišali smo zgodbo Pavle Simšičeve in Marije Furlanove, ki je letos na dan holokausta praznovala 100 let. Čestitke! Slišali smo zgodbo Elze Maurič Kumarjeve. Njena zgodba je objavljena v 25 jezikih na portalu Parlamenta Evropske unije. Slišali smo zgodbo Stanke Kranj Simonetijeve. Med drugim je bila tudi profesorica Matjažu Špatu in slišali smo tudi zgodbo njegove pokojne mame Ivanke. V tem letu nas je zapustila. Tako kot tudi še ena interniranka Iva Pahor Martelanc, mama predsednika Republike Slovenije. In ko vas in nas ne bo več, bodo ostale zgodbe in ostaja ena najlepših slovenskih popevk, s katero nas bo v spomine popeljal Slavko Ivančič. Ko mene več ne bo, vse tako, kot zdaj. In zemlja in nebo bo peklo in bo raj, ko mene več ne bo. Ko mene več ne bo. Glasba še igrala, nekdo ti bo pripeva in ti se boš smejala, ko mene več ne bo. Izmišljeni beseda nekakšnega poeta, ki sredi moje čustev spregleda svoja leta in sploh ne ve, da mi dva svato že preživela, da prav tako kot mnogi morda preveč želela.
le malo vol facessi. Podovi mi pocces, le malo vol scritto. Drog ostao i našo se Bog do ki te bolše pozna ko mene već ne bo morda ti odbraća za me kim hodim zadnje čase če sam se ne spremenio im sam za ljubim base da mi dva svao se dože i mila da prav tako kod mnogi morda preveć želila le malo bol po časi po dolge mi počes le malo bol na skrito se še vedno isto ti hiše i dvorišća ti park i nigrišća ko mene već ne bo ko mene već ne bo. Hvala vsem govornikom za tehtne besede opomina. Hvala našim današnjim pričevalkam za njihove spomine in hvala vsem, ki so ta pričevanja ohranili za prihodne rodove. Na prireditvi z naslovom Obrazi Ravensbrücka podobe spomina in opomina smo sodelovali. Orkester Slovenske vojske, dirigent Aljoša Deferi in koncertni mojster Janez Benko. Solistka na flauti Vanja Ivanković. Tenorist Martin Sušnik. Sopranistka Tina Debevac. Pevca Slavko Ivančić in Marjetka Popovska. Harmonikaš Miran Pečenik. Dramski igralec Domen Valič. Muzej novejše zgodovine v Ljubljani. Projekcije na platnu je ponovno pripravila televizija Medvode, Žiga Kovač, Istok Pipan in Nataša Predalič. Skozi spomine, opomine in upanje na prihodnost, ki jih je zasnovala, pripravila in režirala Silvana Knok, sem vas vodil Urban Pipan. In na koncu, že tradicionalno napovedujem sklepno pesem našega vsakoletnega druženja, Vstala Primorska.